Škrlovec. Dnevni center za mlade in družine je preventivni program Centra za socialno delo Kranj, ki si vsako leto skupaj z mladimi postavlja izziv izvesti zares intenzivne in zato toliko bolj učinkovite projekte, v katere se skozi cel proces vključujejo mladi. Namen mednarodne mladinske izmenjave From Zero to Hero 2, ki so jo izpeljali skupaj s partnerskima organizacijama iz Madžarske in Portugalske, je neposredno osebno doživetje in učenje ter team building, ki temelji na zahtevnem programu preživetja v naravi v neokrnjenih kočevskih gozdovih. Verjetno največji del zasluge prihaja od Aleša. Njega je zelo zamikal, da bi se šel malo preživeti v naravi in imel strašno voljo in malo izkušenj. In to je bil meni izziv, in potem sem sledil njegovi ideji in zdaj smo tukaj. Ideja je prišla na treningu, torej 2009 smo imeli v Belgiji trening socialnih veščin in smo se v bistvu prav na to temo dobili, tisti, ki nas interesira življenje v naravi, torej biti v naravi, stik z naravo. Taki ljudje smo se v bistvu dobili na treningu, enotedenskemu, in smo se najdeli. Torej, Belgijci takrat so bili organizatorji in smo se z Madžari, Portugalci najdeli, da naredimo projekt From Zero to Hero. Ta projekt mladinske izmenjave je tako kot prejšnjo izmenjavo v Belgiji sofinanciral program Evropske komisije Mladi v akciji. Vendar pa program ni isti. Letošnji program se razlikuje predvsem po tem, da takrat smo bili v Belgiji, smo bili ves čas locirani na enem mestu. Torej, prišli smo ta prvi dan do hiše, kjer smo bili stacionirani, nato smo pa drug dan odšli na neko polje, ki ga ponovadi uporabljajo skavti oziroma taborniki. Tam smo prebili 8 dni, nato smo se pa preselili, smo naredili 24-uren pohod in smo se preselili na drugo lokacijo, tam smo imeli še nekaj aktivnosti in nato nazaj domov. Tukaj pa velika razlika ta, da se v bistvu selimo ves čas. Torej, nismo ves čas na eni in isti lokaciji, torej tole, kjer smo zdaj, naša druga lokacija. V torek odrinemo in gremo na našo tretjo lokacijo in v bistvu bomo zelo velikokrat se preselili, bomo spali nekje drugje. Kar je bil pa konec koncev naš namen, torej res tisto pravo preživetje v naravi, torej izdelava bivakov in ne glede na to, kakšno je vreme, pač preživiš v naravi svoj čas. Tabor so, kot rečeno, pričeli ob obrobju kočevskih gozdov. 6 Slovencev, 6 Madžarov in 5 Portugalcev skupaj s svojimi vodjami se je z nahrbtniki, večinoma neprimerno naloženimi, odpravilo v gozd sobivat z medvedi za 12 dni. Vsi bi radi se pogovarjali o preživetju v naravi, pa pogosto pozabijo na to, da je najbolj pomembno živeti v naravi. In klasične zmote so v tem, ali pa v prepiri, pa prerekanje, ko so pričakovanja, da se bo tukaj nekaj ubijali, da se bo nekaj lovili, da se bo nekaj jedli. Pa je konec koncev v naravi neka nevarnost čisto z druge strani. Tudi vprašanje o medvedih je pravzaprav zanimivo, ampak jaz močno dvomim, da ga sploh ne bomo srečali in se recimo medvedov ne smemo bati. Tisto, kar je pa zelo lepo, da se naučimo in spoznamo, pa je pravzaprav to, da v naravi je najtežje ohranjati telesno temperaturo. In hierarhija potreb gre približno tako, da najprej paziš, da si vedno na toplem, potem, da nisi žejen in šele potem, da si sit. In če se učimo tega in če to spoznavamo, je zelo hitro jasno, da jesti ne rabimo veliko, če nas fino zebe. Za večino udeležencev, ki so prišli na izmenjavo iz drugih držav, je bil to prvi obisk Slovenije. Pravijo, da kljub temu, da so sicer veliko v naravi, redko vidijo tako zanimive naravne znamenitosti kot tu na Kočevskem. There was this huge cave that like it's summer and it was ice down there. So pretty awesome. Szeretném megnézni a tájakat, mondták, hogy ez nagyon szép hely. Túrázni szeretnék, bár most annyit nem láttunk a dologból, amennyit szerettem volna. Megtanulni az ilyen túléléshez szükséges dolgokat, érdekességeket,
meg jó az a társaság, hogy nem csak magyarok, hanem több nemzetiség is jelen van. Program je bil sestavljen tako, da so se aktivnosti, v katere so bili vključeni udeleženci, med sabo dopolnjevale in nadgrajevale. In en izmed prvih napotkov, ki so jih dobili, je bil, kako pravilno napolnimo svoj nahrbtnik, da nas pri hoji čim manj ovira in kako v njem pravilno razporedimo stvari, ki jih imamo s sabo. In tu ne gre le za pravilo, da so jajca postavljena na varnem mestu. So yesterday I was carrying my backpack and it was really heavy, or I thought it was really heavy. It was hurting all my body, like my shoulders, so my shoulders and here and so when Radu said, "Oh, I'm gonna show you how to do it," like the right way to do it, I said, okay, I'm the first volunteer. I really want you to repack my backpack. Well, it looks like I had everything done wrong. I had like the heaviest things on the top and far from my back, and that's the wrong way to do it. And after that, when Radu put all my the most useful things on the top, it really helped, because like during all the trip I just opened my backpack like one or twice and the useful things were right there and my shoulders were much more free. Vse pa ni šlo ravno po načrtu, vsaj tako so bili prepričani udeleženci. Že prvi dan, ko bi morali priti do prve postojanke, so se stvari zapletle. Actually, I don't quite understand what happened now. We were a group, we were walking. As far as I know, we were like testing the limits of everybody, so we know what we are facing the next days. I'm tired now. Happy but tired. So we had like a full day walking from our base camp, the place where we slept last night, and we just walked and walked forever, climbing and going down some hills. The idea is to sleep outside, to make fire and have food, and then I don't know, actually I don't know, and then I don't know if they want to go to the cabin or not. Tako so s celodnevnim pohodom vodje preverili fizične sposobnosti ekip in vsakega posameznika. S tem pa so jih spodbudili tudi k medsebojnemu sporazumevanju in mimogrede tudi k sodelovanju. Ja, v moji vlogi jaz govorim tako kot neka strokovna podpora, predvsem v tem smislu, da bi naučili naše udeležence, bomo rekli, globje zadeve, enih izkušenj za samo življenje. Ker konec koncev narava sama po sebi je tako kot ena velika samopostrežna trgovina, za katero pa moraš vedeti, kje vzeti, predvsem pa kako potem uporabiti. In neprecenljive izkušnje so, ko spoznaš načine, kako skuhati čaj v navadni plastenki, kako preživiš noč brez spalne vreče, oziroma kako sredi narave spečeš jajce brez uporabe kuhalnika in ponve, oziroma da le te narediš sam. Sam, ko sem prvič slišal, da se da skuhati čaj v 1,5 litra plastični plastenki, si sam nisem znal predstavljati, kako to izgleda, dokler ne vidiš in da je to zelo enostaven. Vedno je neka tehnika od zadaj, ki ti pač to omogoča, da ti to lahko sploh uporabiš, in to ti mora nekdo pokazati. Cel program je v bistvu tako sestavljen, da se vsak dan se nadgrajuje in tisto, kar smo se včeraj naučili, bomo danes uporabljali. Torej, kar bomo se danes zopet nekaj novega naučili oziroma bomo nekaj zgradili, bomo jutri lahko uporabljali in gre v bistvu zelo sistematično hodimo v program. What did I do? I learned how to use an axe. It's very hard. I didn't know it was so hard. I learned to use the saw. I learned that this is called saw, I didn't know. And some safety rules, basically that. Now I'm polishing my knife because on the first one we use those rocks to get our knife more accurate to cut. And then I asked Rock if it was good, and he said yeah. And now I'm polishing to finish my knife. We are here and we are looking at the toilet for this exchange here in the forest. A beautiful toilet. How does this work? Čisto simple. Sedeš se na tole, potem pa, ko opraviš svojo potrebo,
vzameš lopato in spustiš dol tole zemljo. Okay, I will try and sit there if it works. Okay, imagine that I'm on the toilet. Okay. And then I finished. Yes. And how can I take the toilet paper? It's difficult to reach. Can you? Pick it by knife. This is really for surviving, you know. And this is for not to waste paper. We can use this in a survival way. Yes? Je, lahko ga uporabimo tako. And if another person comes, what can this person? What happens? Mora zagrabati kamne in jih prestaviti malo bolj levo. Let's try. This is for survival. I can shit already like this. Okay, and move like this. So here in the nature, everything is to be shared, even the poo. Okay, so and last question, I believe, if someone is here in the toilet, how can everybody knows that people are here, not to come here while people are doing it? Bo tamle gor, okoli not zapičena, in ko boš vzameš lopato in takoj bo naslednji, ko bo šel, vedel, da je že na stranišču. Maya, how do you feel about the access to the toilet? Dangerous, yeah, quite dangerous. This is for survival people, you know? So I'm not brave enough, you think? No, I think that you are brave enough. If you come here, you sure are brave enough. Thank you, my friend. So, voila. Nadaljevali bomo s tem, da ko bojo šli oni na pohod, bojo oni mogli sami vso to znanje uporabiti in se bojo zopet učili iz tega, torej se bojo učili ven iz prakse. Tisto, kar bojo oni dejansko videli, jaz pa mogoče rabim pa ne vem, neko umivalnico ali pa neko vrv za cune obešati, zato da lahko to posušim, je to pač zraslo v njihovih glavah in bojo pač to naredili. In zato, ker smo imeli delavnico o vozlih, ker smo imeli vse te delavnice, kako te objekte postaviti, bojo imeli izkušnje in bojo lahko to mirno uporabili v zelo kratkem času. Ja, moja vloga tukaj je večnamenska. Eno je, da pač kar to mladino zanima, da me vprašajo, da jim jaz pokažem, da ko nimam kaj delati, da v bistvu ustvarjam neke stvari, ki jih preživetniki delajo, da oni vidijo, kako se stvari streže in pa tudi v bistvu, ko pride čas, imam tudi svoje naloge in jih pač popeljem kamorkoli in pokažem stvari in take zadeve. Mentorjev, motivatorjev in drugih zunanjih sodelavcev je bilo torej veliko in vsak je skrbel za svoje področje, vodje za svojo ekipo. Med drugim so se, ne samo preizkusili, temveč zelo dobro naučili postaviti svoj bivak. Tako kot pri večini ostalih dejavnosti je tudi po izgradnji Rado Malnar vsaki skupini razložil zmote, prednosti in slabosti ter dodal napotke, kako njihov bivak tudi izboljšati. Če imaš čas, je vedno boljš uporabiti staro kot sekati novo. If you do have enough time, it's always better to use old material already laying in the woods than cutting new trees. Če bi se samo znajdli, pa skale postavili od noter. If you put the rocks in from the inside, imate več prostora. You have more room. Takih in drugačnih napotkov je bilo še veliko več. Med njimi bi izpostavili nasvet, kako lahko s partnerjem brez večjih težav preživiš hladno noč. Skupaj zdrgneš 2 topli oblačili, se usedeš s hrbtom obrnjen eden proti drugemu in roke skriješ na trebuh. In tako grejeta eden drugega. In kako je bilo spati v bivaku? Jaz sem imela kar precej zanimivo noč. Mi smo si naredili bivak tipi, ampak je bil malo premali za vse skupaj, zato sem si probala narediti visečo mrežo in za 1 uro je držala, pol pa se je pač strgala in sem na tleh pristala, zato sem mogla iti noter v tipi spat. Tam smo bili 4 in bilo je zelo toplo, tako da nam ni nič manjkalo v bistvu, pa tudi dež nas ni dobil. Dormimos na floresta, no abrigo, que foi construído da forma mais tradicional possível. Foi melhor do que dormir na casa. Foi fantástico e sobrevivemos à chuva. Po noči je deževalo, zato je bil danes preizkus, da smo z mokrimi drvi zakurili ogenj.
Nabrali smo prvo dračje, čim bolj suho, pod kakimi drevesi ali pa recimo v kakšni luknji, ko dež noter ni prišel. Pol manjše vejice, pa še malo debelejše smo prinesli na kup. Potem pa smo imeli eno lukno na eni strani, smo pustili odprto in smo s šibico šli pod tisto, pod dračje, ko je bilo na tisti strani, ko je bila lukna in nekot nam je uspelo prižgati ogenj. Da pa ta nekako ne bo prišel v navado, so tudi zato pripravili pouk. In 1, 2, 3, ogenj brez težav zagori. In tako se program ves čas nadgrajuje, od ničle do heroja. Kje je ničla posameznika in kje je kdo heroj, pa bo vedel vsak zase. Ko so bili vsi podučeni, ko so bili vsi naučeni, čeprav so bili še novopečeni, so bili pripravljeni, da ta znanja uporabijo v praksi. In kot smo že na začetku izpostavili, so se nenehno selili. Prenočili so na 7 različnih lokacijah. In ena od postojank je bila tudi vas Fara ob reki Kolpi. A brez poškodb ni šlo. I fake. I had broken my ankle. I have something to tell you. Really? Cough, not English cough. Yeah, shit. Sorry. Of course. What the fuck? Yes, I was very mad because I felt like just they were playing with me and they were laughing of me after all, but yeah. Well, it wasn't hard to act, it was just hard to lie, you know, like, but the acting was kind of cool. Takšne in drugačne igre vlog, skoraj vsak je imel eno, so jih pripeljale do sodelovanja in do situacij, da močnejši pomagajo šibkejšim. Vendar pa to še zdaleč ni bil zaključek izmenjave. Podali so se namreč na raft. Življenja v naravi so se po približno 60 kilometrih v nekaj več kot tednu dni že dodobra navadili. To dokazuje tudi dobro vzdušje, ki je bilo prisotno kljub slabemu vremenu, ter hitro postavljeni bivaki. No, mogoče to zadnje prav zaradi dežja. Skupaj z vodjami so si ogledali tudi tamkajšnje jame in se preizkusili v plezanju. In kaj lahko rečejo ob koncu tabora? Da je bilo izredno, ampak res izredno dober. In da upam, da se bomo še kdaj videli. I wasn't expecting myself to be so like I don't know, to like build my shelter, build my own shelter, do the fire, do everything like so easily. Yeah. And I don't know. Yeah, I don't know like if there was a very important moment, but I like to see my team like going well or improving. Yeah, that was cool to see. Ja, postavljati bivake, pa zakuriti pravilno, pa zakuriti pravilno ogenj. I can be more social person, yeah, and I learn how to connect with other persons. I learned that other countries can be similar and different from ours, from our own. For me, the survival thing, it was the first time, so I learned a lot, you know, a lot. Ne vem, po moje, da včerajšnji dan. Zato, ker je bilo res dobro, ker smo pač samostojno mogli preživeti en dan v naravi, mogli smo sami izdelati bivake zase. Videli smo, da bomo mi tam noter spati, zato morajo biti dobro postavljeni. Pa ne vem, tisto skupaj, ker se ponovadi pa se bolj usedemo, pa se družimo, pa pojemo, pa take stvari. Actually, I was expecting a really difficult camp and all the hikings and all the experience outside. And I was really thinking that I wouldn't make it, you know, that I would actually be really difficult for me. But in the end, you know, it's from zero to hero. And I think we can consider ourselves really heroes because we made it. Joj, neverjetno lepo druženje z različnimi prijatelji. Jaz sem sploh take sorte, da če se nekaj dogaja, če se nekaj dela, da je to meni pozitivna izkušnja in videti ljudi, ki uživajo v naravi, to je v bistvu meni tista lepota, za katero hrepenim. I knew one sentence in Slovene. Can you read?
Bi se poročila z mano? Seveda, da bi se. Prav na koncu pa so bili vsi istih misli. In to je...